Te dni se v dolenjski prestolnici odvija jubilejna, že 20. kolonija Novomeški likovni dnevi, ki gosti 6 akademsko izobraženih likovnih umetnikov iz Slovenije, Italije in Avstrije. Za 6 dni so se razstaviščni prostori Jakčevega doma spremenili v skupinski atelje. Kolonija se je sicer uradno začela v ponedeljek, na njej pa ustvarjajo Borut Bevs, Miha Erič in Jurij Kalan iz Slovenije, Bianca Francesca Sarafin in Marija Giovanna Zanella iz Italije ter Larisa Tomasetti iz Avstrije. I really enjoy it here very much because everybody's so friendly and it's a nice colony with great artists and we are a good mixture between Austria, Italia and Slovenia artists. This week I will try to finish 3 paintings and they are really it's a mixture between the beauty of life but also the danger of life. Glede na to, da ima Novo mesto tako tradicijo pa eminentni Božidar Jakac in se mi zdelo to v čast, ne, tudi sodelovati pri Novomeških dnevih in res uživam, no, jaz sem takoj bil za, seveda, rad bi se zahvalil Robertu Lozarju, Jasni Kocovan Štukelj, ki sta v bistvu organizirala in tudi zrihtala prešo, material, jaz sem prinesel seveda svoje orodje, barvo in se lotil dela. Ekipa je tudi fajn, dobro je organizirano, uživamo. Nabor umetnikov na koloniji je vedno skrbno izbran. Vedno stremimo k temu ali pa stremim k temu, da so nekako različni avtorji in različne avtorice, različnih generacij, različnih nekih interesov in nekako zdi se mi, da nam je tokrat znova uspelo ustvariti eno tako zanimivo kombinacijo, ki se nekako medsebojno oplaja in nekako tudi dobro nekako komunicira med seboj. Robert Lozar je na lastne oči opazil, da gre za izjemno delovno ekipo ustvarjalcev. Delo na takih simpozijah oziroma kolonijah je v bistvu dobro zaradi tega, ker svoje lastno delo soočiš z delom drugih, ne, in nekako se potem prej sprašaš ali pa prej sprašuješ, si nekako lahko tudi nekako ena taka kritična introspekcija potem prav pride, no, in je nekako torej to sodelovanje pa izmenjava mnenj in tako dalje, to je, mislim, da vsi ustvarjalci to cenijo. V preteklosti se je že izkazalo, da je Novo mesto odličen navdih za umetnike iz drugih krajev ali držav. Tu delajo sicer kar nekako teme so proste, se mi zdi pa vedno zanimivo, vedno znova opažam, da je tu nekaj ena taka res dobra atmosfera, ne, med ustvarjalci in da nekako, da so se kot vedno vsakič, verjetno vsako leto povem, da se tukaj nekako na en tak posrečen način združujejo ene take pozitivne energije, od institucije do mesta, do lokalnega prebivalstva in se, bi rekel, ena taka sinergija in se res vzdušje enkratno. Poslanstvo Dolenjskega muzeja je ohraniti zbrana likovna dela, ki se jih je v zbirki Novomeški likovni dnevi v teh letih nabralo že lepo število. Seveda si želimo, da bi zbirka rasla še tudi naprej in da bi to kolonijo in seveda potem tudi razstavo še obogatili, v bistvu uvedli nove pristope. Po drugi strani pa se je seveda treba zavedati, da je takih kolonij in raznih ustvarjalnih delavnic kar veliko in seveda je izbor in nabor vedno pač v rokah umetniškega vodja, ki se mora kar potruditi, da dobimo pravzaprav tako pisano skupino, ki lahko ustvarja v različnih tehnikah, na različne načine in z različnimi pristopi. Bogata tradicija, ki mislim, da bogati Novo mesto, seveda smo ponosni na vse ustvarjalce že iz preteklosti in mislim, da je prav, da tudi v sedanjosti iščemo pot, kako narediti res okolje, v katerem se bodo ustvarjalci dobro počutili. In mislim, da tudi gostujoči umetniki, ki pridejo na tako enotedensko kolonijo, da na nek način bogatijo to širšo ustvarjalno skupnost v Novem mestu. Imamo pa tudi konkretne učinke, rezultate, torej bogata zbirka več kot 150 del, številna skupnost teh umetnikov, ki so dosedanji udeleženci in to je nekaj, na kar smo lahko ponosni in to tradicijo absolutno bomo podpirali kot občina tudi v prihodnje. Razstava Novomeški likovni dnevi pa bo luč sveta ugledala 14. avgusta.
tokrat v galeriji Dolenjskega muzeja kot v srednjem razstavnem prostoru. Bomo pa poskusili vključiti malo sodobnejše tehnike, kar pomeni, da bomo povzeli nekaj najuspešnejših del iz preteklih let s kombinacijo letošnjih ustvarjalcev in se skupaj povezali z pravzaprav tudi malo z videosebinami, projekcijami, kar naj bi dalo pridih neke sodobnosti oziroma trendov, ki se v današnjem času uveljavljajo tako v muzejski kot v galerijski dejavnosti. V sklopu razstave bodo pripravili tudi več ob razstavnih dejavnosti, namenjenih tako odraslim kot mladim.